Lep pozdrav. Torej, z nami je profesor Vid Snoj, ki je, če ga samo na kratko predstavim, ki se tudi pravzaprav med drugim že kar nekaj časa ukvarja tudi z književnostjo v precepu religije in judaizma. Naprimer, je avtor, je prevajalec znamenite monografije Geršoma Šolema, Poglaviti tokovi judovske mistike. Potem pred leti je šla zbirka njegovih esejev, imenovanih Judovski sekset. V zadnjem času pa svojo raziskovalno energijo posveča dvem avtorjem, obodvema pišočima v nemščini in obodvema obasta juda. To je Franz Kafka in Paul Celan. In prav k temu slednjemu bomo danes obrnili svojo pozornost, pač tako kot je bilo že omenjeno, ob priložnosti izdaje slovenskega prevoda te knjige Festinerja, ki je v izvirniku šla leta 95 na univerzu, na jeljski univerzi, jej, Paul Celan, Poet, Survivor, Jew. In ta monografija Celana, ki je, menim, dovolj reprezentativna in dovolj dobro in sodobno uvaja bralca v problematiko modernistične poezije Paula Celana, ki, kot je bilo omenjeno, gotovo sodi med enim izmed največjih pesnikov 20. stoletja, najbolj prevajanih in pravzaprav, če tudi pogledamo njegovo bibliografijo, ki letno izhaja, ogromno akademskih študij, ne, ogromno stvari izhaja na temo Paula Celana. Pri nas mogoče malo manj znan. Ne. Namreč tu ima pred sabo, na okrog, v prevodu Nika Grafenauerja je v zbirki Lirika izšla leta 85 izbor njegove poezije, spremno besedo. To pa je pravzaprav tudi vse, kar nekako imamo od Celana v slovenščini. Tako da, kolikor mi je znano, ne, vendarle profesor Vid Snoj pripravlja tudi integralni prevod, nekakšna zbrana dela, ne, v več izvedskih, pri založbi Beletrina. Tako da imamo vendarle v gosteh, gotovo si upam trditi, na enega največjih poznavalcev Celanove poezije pri nas. In za začetek se mi zdi, da se spodobi, da nekoliko se dotaknemo samega Celanove biografije, življenja, ki ga tudi posleduje, na nek način sugerira že sam naslov, ne, preživelec jud. Ne. Bi se najprej obrnili te, lahko rečemo, celo nekoliko tragični usodi pesnika in pravzaprav to bi bilo prvo vprašanje. Ne. Pesnik, ne, Paul Celan in njegova biografija, oziroma v čem je pravzaprav pomembno, zakaj v tem primeru, ne, pri Celanu na nek način moramo vstopiti tudi v to zgodbo biografije. Super, seveda povezano z njegovim pesnikom. Tako je, seveda. Njegova izkušnja. Če na hitro v nekaj potezah predstavim Celanovo življenje. Celan je bil vzhodnoevropski nemško govoreči jud. Rojen je bil v Černovcih. Verjamem, da večina od nas ne ve, kje se to mesto nahaja. Svoj čas je bila to prestolnica Bukovine, dežele, ki se imenuje po širnih bukovih gozdovih. In Bukovina je bila pravzaprav približno 150 let sestavni del najprej avstrijske, potem pa avstro-ogrske monarhije, tam nekje od 70-ih let 18. stoletja pa do konca prve svetovne vojne. Po koncu prve svetovne vojne je prišla v sestav Romunske države. Potem je pa
potem so najprej okupirali Rusi oziroma Sovjeti in sicer na podlagi sporazuma med Ribbentropom in Molotovim. So si pač Nemci in Rusi razdelili interesne sfere. Potem je pa Hitler napadel leta 1941, 12. junija 1941 je napadel Sovjetsko zvezo. In po tem dogodku so v Bukovino seveda prišle nemške enote, ne, ki so tam ostale do leta 1944, ko je Bukovino spet zasedla rdeča armada. In Bukovina je potem prišla v sestav Sovjetske zveze, ko je Sovjetska zveza razpadla, je pa stala del Ukrajine, kar je še zdaj. Zdaj, Celan, kot rečeno, je bil rojen v prestolnici Bukovine, v Černovcih. Černovci so veljali za nekakšen vzhodni Dunaj, mali Dunaj. Njegova družina, ali pa rodbina, je imela seveda, je vlekla svoje korenine iz judovskega izročila in mislim, da njegov praded po materini strani je bil pobožen hasid. Hasidizem je pravzaprav zadnji veliki tok judovske mistike, no in njegov praded je bil hasid, ki je celo romal iz Bukovine v Palestino, v sveto mesto Safed. Zdaj, Celan je bil edinc, doma so govorili nemško, visoko nemščino, ne pa jidiša, recimo. Učil se je pa v malih nog tudi hebrejsko, ker oče ga je najprej poslal v hebrejsko šolo, po treh letih mislim, da je šel potem v romunsko šolo, ampak je imel domačega učitelja iz hebrejščine, vse do tako imenovanega bar micva, kar v krščanskem svetu ustreza del. Ne, se pravi, vstopu fanta v zrelo v odraslost. No, zdaj, tisti poglavitni dogodek, ki je Celana zaznamoval, že v mladosti je bila seveda deportacija njegovih staršev. To se zgodilo enkrat na začetku poletja 1942, ko so bili v Bukovini Nemci. Nemci so uprizarjali racije, ne, ko so zlasti je bilo to, te racije so uprizarjali ob koncih tedna. So prihajali po judovske družine in jih pač, kako bi rekel, peljali na zbirna mesta, potem pa naprej v delovna taborišča. No in zdaj o tem, kaj se je zgodil, junija 1942 obstaja več različic, pravzaprav ni jasno, kaj se je zgodil. Vsaj jaz vem za tri, mislim, da tudi Festiner o njih pripoveduje. Ne. Prva je ta, da so ljudje, ki so vedeli, kaj se dogaja, da Nemci izvajajo ob koncih tedna te racije, ne, so se, če so imeli znance med Romuni, so se dogovorili z njimi, da so jih skrili. No. In tako je neka Celanova mladostna prijateljica Celanovi družini uredila skrivališče, neki tovarni kozmetike. Tja je njegova družina hodila nekaj tednov, ne, se je skrivala pred Nemci, potem naj bi se pa njegovi materi to skrivanje oprlo. Rekla, ne, v tem smislu, zdaj, če nas čaka taka usoda, da nas bodo preselili v delovno taborišče, bomo že zmogli, bomo že nekako preživeli. Čeprav seveda ni vedela, o čem govori. In po prvi različici naj se starša zaradi materinga nasprotovanja nekega lepega dne pač ne bi šla skrit. Celan je to storil, ko je prišel naslednji dan nazaj, jo ni bilo več. Vstaja druga različica tega istega dogodka. Po tem dogodku je bil Celan skupaj z nekim prijateljem
pri eni od svojih prijatelj in ker je bila policijska ura, sta s tem prijateljem prespala pri prijateljici in ko je prišel nazaj, je našo stanovanje zapečateno, brez staršev seveda v njem. Po tretji različici, ki jo pa celan sam povedal, približno 15 let pozneje, so pa areterali vse tri, vso družino in naj bi jih vse tri tudi skupaj odpeljali. In potem naj bi on segel z roko, ne, naj bi še prijel očeta, naj bi stisnil očeto v roko, ampak potem naj bi v strahu z prizorišča zbežal. Ta različica je sploh zelo neko čudna, neverodostojna, ne, ker ni jasno, zdaj, če so vse tri areterali, kako da bi jih imeli na ločenih krajih. Ne. In tudi, če bi jih imeli na ločenih krajih, kako bi lahko celan, ne, če je bil v nekem ogrejenem prostoru, tam zbežal. Skratka, ne ve se popolnoma jasno, kaj se je zgodilo, ampak to tudi ne zaradi tega, ker celan sam ni nikoli tega jasno povedal, jasno pa tega ni povedal, zaradi tega, ker je bil to tako traumatičen dogodek in to se pogosto dogaja, ne? Seveda, da ljudje, ki jih nekaj traumatizira, o tistem dogodku potem različno pripovedujejo. Celan sam je, torej starša sta bila deportirana v Transnistrijo, to je dežela onkraj reke Dnester, severno od Bukovine, s tem, da je oče še tisto jesen dobil bolezen, tifus, in je v tifusu umrl. Mater so pa verjetno, ker je opešala v tistih razmerah, ustrelili. Po zimi tega leta ali pa zgodaj po zimi pač v naslednjem letu. Celan sam je bil pa kakšen mesec potem, ko so ga deportirali ko so njegove starše deportirali v to delovno taborišče, sam poslan v neko drugo delovno taborišče, v Romuniji, približno 400 km bolj južno, na Vlaško, tam je ostal nekaj mesecev, in se je potem vrnil nazaj. Zdaj, kot sem prej povedal, Bukovina je bila pravzaprav kmalo osvobojena, že leta 1944, spet so prišli Rusi. Celan je imel izkušnjo z rusko okupacijsko oziroma sovjetsko okupacijsko oblastjo, ki tudi ni bila ravno blagodejna za Jude in zato je izkoristil priložnost, ki jo je sovjetska oblast dala bukovinskim Judom in se je leta 1945 čist legalno odselil skupaj s celo vrsto drugih Judov od tam v Bukarešto. V Bukarešti je ostal dve leti, v dveh letih je potem emigriral, to pa ni bilo več legalno, ne? Je emigriral na Dunaj. Dunaj je bil nekakšna obljubljena dežela ali pa obljubljeno mesto za bukovinske Jude, ne? Kot prestolnica tiste bivše države, v kateri se je judovsko življenje razcvetalo. Ampak Dunaj je bil takrat še v sovjetski okupacijski coni, ne, v bistvu politično gledano ni bil na zahodu. In po enem letu, leto 1948, je celan spet emigriral in odšel v Pariz, kjer je ostal praktično do konca svojega življenja, ki ga je pa končal sam in sicer skokom v Seno. S tem, da je pač več let prej imel tudi zaradi neko psihične rezervanosti težave, večkrat je bil hospitaliziran na psihiatričnih klinikah, no in potem bi pač stvoril tak konc, kot sem povedal. Zdaj, če se vrnem še za trenutek nazaj v Bukareštu, kjer smo s Celanom že bili. Celan je v Bukarešti
Ne samo, da je, bi rekel, se že kar nekako situiral, ne? Prevajal je iz ruščine, ker se je rusko že prej naučil, iz ruščine v romunščino in v drugi smeri. V Bukarešti je sklenil celo vrsto prijateljstv, pa ne samo to. Napisal je tudi kar nekaj pesmi v romunščini. Te pesmi so bile izdane tam nekaj pred letom 2000, mislim, da ne, v samostojni knjižci. In takrat je bil v bistvu pred resno dilemo. Kaj naj naredi? A naj postane pesnik, ki bo pesnik v romunščini, ali naj ostane pri svojem maternem jeziku. Maternem jeziku, ki je pa vmes seveda postal jezik morilcem njegove materi. In odločil se tako, da je izbral svoj materni jezik in da se je preselil na zahod. Zdaj moramo vedeti še nekaj. Ne? Vete, ne, tukaj pravi, to je en citat iz govora, ki ga je imel celan leta 1958, ko je prejel literarno nagrado mesta Bremen, precej pomembno literarno nagrado v tistem času. No in tukaj govori v bistvu o jeziku. O jeziku, ne, ki, v katerega je bil narojen, pa ga je potem še enkrat izbral. In pravi tako, ne, pravi dosegljivo, blizu in neizgubljeno je sredi izgub postalo eno, jezik. Zdaj moramo vedeti nekaj, ne, da je celan praktično zgubil vse, razen jezika. Kot sem prej povedal, bil je edinc, ne, ni imel bratov in sester, starša je zgubil. Zgubil je tudi strica, njegov stric je živel v Franciji, bil je pa, da je bilo mogoče razbrati iz nekih dokumentov, nacisti so bili, kot veste, zelo vestni, ne, pri vodenju dokumentacije. Ta celon Avstrijec je bil na prvem transportu, ki je vozil ljude iz Francije v Auschwitz. Tako da, kar jaz vem, sta od njegove širše družine ostali živi samo dve teti, ena je že pred vojno se preselila v London, kamor, kot veste, pač nacizem ni segel, druga pa v Izrael. Tako da, od, bi rekel, te širše družine je praktično celan izgubil vse. Izgubil je domovino, izgubil je v bistvu rojake. V tam Bukovina, kjer je živelo pred vojno kar precej judov, ki so bili nemško, je na vse zadnje ostala judov prazna, da tako rečem. No in če zdaj tole preberam naprej, ta jezik je ostal neizgubljen, ja, kljub vsemu. Vendar je zdaj moral iti skozi svoje lastno pomankanje odgovorov, iti skozi strašljivo obnemelost, iti skozi tisočere temine smrt prinašajočega govora. Šel je skozi, ne mogel spet priti na dan, obogaten z vsem tem. Vidite, ta tisočere temine smrt prinašajočega govora, ne, s tem govor seveda, s to, rekel, bogato metaforo, celan v resnici meri na nemščino, ne, kakršna je postala v nacistični rabi. Kaj naj še povem? No, vprašanje je bilo, kako se, ne, tvoje prvotno vprašanje je bilo, kako se Celanova osebna izkušnja kaže v njegovi poeziji. Ne. Zdaj, s tem vzvezi, mogoče bi najprej rekel tole, ne, da Celanova osebna izkušnja, ki za katero je sklenil, da jo upovedoval v svojem maternem jeziku, ne,
nekoč je izjavil, ko sem ga vprašal, kako lahko še naprej pišeš v nemščini. To je rekel, če pesnik ne piše v maternem jeziku, če piše v tujem jeziku, laže. Ne govori tu resnice. No, ampak hotel sem reči to, da je Celanova osebna izkušnja se pravzaprav ujela z izkušnjo njegovega naroda, z judovsko izkušnjo, ki jo je zaznamoval seveda predvsem ta nacistični pomor judov med drugo svetovno vojno. Vi veste, da zato obstaja nek mednarodni izraz, ta izraz je holokaust, ampak ta izraz v resnici ni ustrezen. Holokaust je izraz, ki je izpeljan iz latinskega prevedka, ki ga je uporabil Hieronim za latinski prevod Biblije. Ne? In sicer je latinska beseda holokaustu prevaja hebrejsko besedo ola. Hebrejska beseda ola pomeni žgano delitev. In se nanaša seveda na tisto, kar so pobožni ljudje prinašali Bogu na oltar, kar so žrtovali Bogu. Ljudje seveda pravijo, to, kar se je zgodilo, ni bila žrtev, ki bi bila prinešena v čas Bogu. To, kar se je zgodilo, je bil preprosto pomor. In zato, kar se je zgodilo, uporabljajo to, kar si zdaj rekel, hebrejsko besedo šoa, ki pomeni točno to, katastrofa. Hvala za ta izčrpen odgovor. Ampak vendarle, preden gremo naprej na drugo vprašanje, se mi zdi mogoče samo eno medklic. Ne? Recimo, če bi lahko pojasnil, glede samo ime, njegovo ime. Ne? Že na začetku smo slišali ne, Celan, potem Celan. Jaz sem, recimo, če gledamo na angliško Wikipedijo, tam je recimo, da Angleži in Američani izgovarjajo Celan. Kako je zdaj s tem imenom, ne tega pesnika? Vsak izgovarja po svojem. Francozi, kjer je Celan živel več kot 20 let, so seveda rekli Celan, tako kot prej uvodoma gospa. Angleži, tako približno, tako kot si ti izgovoril, so si kar lahko. Tako je pač ta, ne, mednarodna uprav, ne, tako. No, Nemci pa seveda naglašajo Celan priimek na prvem zlogu, tako kot večina svojih besed. Ne tako kot Francozi na zadnjem, ampak na prvem zlogu. In tudi Celan sam je rekel, da je to tako, samega sebe je tako imenoval. V resnici je pa to seveda njegov psevdonim. Celan se je v resnici pisal Ančer. Ančer. Zdaj, najprej se tudi nam nekako ta prim ne zveni, ni prav blagozvočen. Mogoče se za Nemca celo nekoliko trivialno sliši. No in Celan je zato potem uporabil anagram. In sicer, ko je objavil pravzaprav svojo prvo pesem, je že podpisal s tem anagramom svojega pravega priimka. Je pa zanimivo, ne, da nekje v svoji korespondenci tudi komentira, kaj pravzaprav ta priimek pomeni. Ne. Prav nekako tako, ne, prav, jaz se pišem tako, kot se je imenoval Franz Kafka. Franz Kafka je nekje v enem izmed svojih dnevnikov je zapisal, da je njegovo judovsko rojstno ime Anšer. In Celan je potem to komentiral tako. Češ, Anšer je samo ena izmed oblik te besede Anšer, ki sama
Beseda Amsel je pa srednje visoko nemška oblika besede Amsel, ki pomeni kosa. Aha, se pravi, Kafki, ne, po judovsko, ni bilo ne Franc, ampak Amsel, kar pomeni kos. In celem se je v bistvu pisal Amsel, kar je oblika ne, tega Amsel, kar pomeni spet kos. Pavel Kos. Dobro, hvala za to pojasnilo, ker človek pogosto sliši različne izgovorjave, da ga to ne zmede pretirano. Torej, zdaj smo še zmeraj bili zadnji besedi, pol cena pesni preživelec Jud. Zdaj, jaz bi še zmeraj malo tukaj pobezal po to besedico Jud. Ker namreč, kje se zdaj to judovstvo? Judovstvo pozna konkretno v njegovi poeziji. Bilo je že omenjena recimo neka pač hasidi, neka judovska religiozna sfera. In me prav zanima to. Spravi, verjetno tudi te neke religiozna podstat, te poezije, ki pač, in seveda s tem povezana judovska izkušnja. Pri celenju je zavest v njegovem judovstvu s časoma naraščala, da tako rečem. Spet se bom sklical na njegovo korespondenco, zelo bogato korespondenco. Dopisoval si je med drugim tudi Žanom Starobinskim, to je švicarski literarni zgodovinar, ki ga ne poznamo zelo dobro. Ženevska šola, no, ampak Starobinski je bil tudi judovskega porekla in nekoč je Celan zapisal, da obstajata dve vrsti judov. Eni so judje po zakonu srca, drugi pa judje po obredu. In rekel, vas vidim med temi prvi. In Celan, ko je to pismo od njega prejel, rekel res je in se mu je pač za to zahvalil. Skratka, ta zavest pri njemu judovstvu je z leti naraščala, je pa po drugi strani res, da je tako rekoč od samega začetka pesno o svoji, spravo tudi judovski izkušnji. Prej sem omenil, da je preživel kar nekaj mesecev med drugo svetovno vojno v delovnem taborišču na jugu Romunije. Znano je, da je tam napisal, to se vidne, je ohranjeno v njegovi zapuščini, tam je napisal približno 75 pesmi, tradicionalni po svoji strukturi z metrumom in rimom. Tudi govorijo o različnih stvarih, ampak prva pesem, ki jo je objavil, in objavil je ni v izvirniku, ampak v romunskem prevodu. Ta prva pesem je pač njegova slovita Fuga smrti. V Fugi smrti pa seveda Celan že upesnuje, to je mladi Celan, to je človek skrat približno 25 let. V bistvu opisuje izkušnjo judov v taborišču smrti. Morda nekaj, to je ena izrazito zelo slavna pesmi. In vem, da obstaja tudi posnetek. Mislim, da če bi na te točke mogoče poslušali to pesem, na YouTube je to, ne, sigurno. Saj malo, ne. Saj malo, ne, da začutimo ta... Warte mich, ihr Frühe, wir trinken sie abends, wir trinken sie mittags und morgens, wir trinken sie nachts, wir trinken und trinken. Wir schaufeln ein Grab in den Lüften, da liegt man nicht eng. Ein Mann wohnt im Haus, der spielt mit den Schlangen, der schreit. Er schreibt, wenn es dunkelt, nach Deutschland.
dein goldenes Haar, Margarete. Er schreibt es und tritt vor das Haus und es blitzen die Sterne. Er pfeift seine Rüden herbei, er pfeift seine Juden hervor, lässt schaufeln ein Grab in der Erde. Er befiehlt uns, spielt auf nun zum Tanz. Wir trinken dich morgens und mittags, wir trinken dich abends, wir trinken und trinken. Ein Mann wohnt im Haus, der spielt mit den Schlangen, der schreibt, wenn es dunkelt nach Deutschland, dein goldenes Haar, Margarete, dein aschenes Haar, Sulamit. Wir schaufeln ein Grab in den Lüften, da liegt man nicht eng. Er ruft, stecht tiefer ins Erdreich, ihr einen, ihr anderen spielt weiter zum Tanz auf. Er greift nach dem Eisen im Gurt, er schwingt, seine Augen sind blau. Stecht tiefer die Spaten, ihr einen, ihr anderen spielt weiter zum Tanz auf. Schwarze Milch der Frühe, wir trinken dich nachts, wir trinken dich mittags und morgens, wir trinken dich abends, wir trinken und trinken. Ein Mann wohnt im Haus, dein goldenes Haar, Margarete, dein aschenes Haar, Sulamit, er spielt mit den Schlangen. Er ruft, spielt süßer den Tod, der Tod ist ein Meister aus Deutschland. Er ruft, streicht dunkler die Geigen, dann steigt ihr als Rauch in die Luft. Dann habt ihr ein Grab in den Wolken, da liegt man nicht eng. Schwarze Milch der Frühe, wir trinken dich nachts, wir trinken dich mittags, der Tod ist ein Meister aus Deutschland. Wir trinken dich abends und morgens, wir trinken und trinken. Der Tod ist ein Meister aus Deutschland, sein Auge ist blau. Er trifft dich mit bleierner Kugel, er trifft dich genau. Ein Mann wohnt im Haus, dein goldenes Haar, Margarete. Er hetzt seine Rüden auf uns, er schenkt uns ein Grab in der Luft. Er spielt mit den Schlangen und träumet. Der Tod ist ein Meister aus Deutschland. Dein goldenes Haar, Margarete. Dein aschenes Haar, Sulamit. To je bil cel in tako rekoč v živo. Jaz sem pa, kot se zale dogovorimo... Ja, v tej knjigi, je prevod Niko Graf Rauer, kdor ima, ne, tu Fuga smrti. Lahko konzultira. Torej, Fuga smrti, ne, v kateri so se zale naprej dogovorila, ne, da bo malo govorila, oziroma da bom jaz predvsem. V zvezi s to pesmijo treba povedati, no, kot sem že rekel, prva cela nova objavljena pesem, leta 1947 v Bukarešti, nekaj pač v bukareštanski literarni reviji, v romunskem prevodu. V nemščini je šla šele nekaj let pozneje, potem v Nemčiji, mislim, da leta 52, in takoj, ko je šla, v bistvu postala velik hit. Tako je našla pot potem v šolske učbenike, recitirali so jih na vseh mogočih koncih in krajih in celam je časoma posumil, da to večina ljudi počne zaradi politične korektnosti in je v bistvu na javnih branjih prenehal brat. Ampak zdaj sem že preskočil k recepciji te pesmi. Moram povedati nekaj več o tem, kako je nastala. Najrač je nastala leta 45, po celanem pričevanju je nastala takrat. In sicer je zanimivo pač v kakšnih okoliščinah. Namreč, zelo podobno pesem, z praktično enakimi podobami, s istimi podobami je napisal Celanov sošolc iz gimnazije, ki se je imenoval Immanuel Weizglas, no in tukaj imate projecirano zadnjo kitico njegove pesmi z naslovom R, oziroma on v nemško, je prevedla Nada Grošelj pred nekaj leti za antologijo bukovinske poezije.
Zdaj, kar zadeva kontekst, ne, nastanka te pesmi, je treba povedati tole. Celan in Weislas sta že v gimnaziji nekako tekmovala kot pesnika in kot prevajalca poezije. Sta bila rivala. Ne. In zelo mogoče je, da je pravzaprav tudi, da ste ti dve njuni pesmi, nekakšen sad, malo poznejši sad njunga rivalstva, da je šlo tukaj za neko, morda neko pesniško tekmo, da ste celo izhajala iz skupnega nabora podob oziroma metafor, ki ste jih uporabila vsako v svoji pesmi. Mogoče je pa to druga razlaga, da je Weislasova pesem zgodnejša in Celanova poznejša. Zdaj, vse, kar sem jaz v tem prebral, se omenjata te dve možnosti, bodi si, da sta pesmi nastali hkrati, bodi si, da je Weislasova zgodnejša, od nikjer pa nisem naletel na razlago, da bi bila Celanova zgodnejša in Weislasova poznejša, kar je zelo zanimivo. Omenil sem pa te enake podobe. Poglejte, tukaj imamo, to je zadnja kitica, ne, Weislasove pesmi, v kateri imamo tega, ki ga Weislas imenuje preprosto z imkom on, in je v njem rečeno, da se skača mi igra. V drugem verzu imamo potem metkine lase, ne, ki so v bistvu lase Margarete. Margarete v Celanovi pesmi, če se prej spomnite, ne, ko sem predvajal nemški posnetek Celanovega branja. Ne. Margareta, za katero tukaj gre, je Margareta iz Goethejevega Fausta, ki tukaj v bistvu pri obeh nastopa kot nekakšen simbol germanske lepote. No in potem v tretjem verzu, grob, ki se v oblakih beli, ne, mislim, da to je v izvirniku, da se pojavlja pač beseda enk, ne, torej grob, v katerem ni tesno, ker je to grob v zratu, seveda, in potem v zadnjem versu nemški mojster, ki je smrt. Ne vem, koliko ste lahko prej iz tistega nemškega, ne, recitiranega teksta razbrali, ne, ampak lejte, ne, zdaj, če pogledamo to pesem v slovenskem prevodu. Tole je zdaj prva kitica, evo imamo tukaj grob kopljeno v sapah, ne, torej grob v zraku, kjer se ne leži tesno, potem imamo moža, ki se igra s kačami. Potem imamo zlate lase od Margarete. Zdaj grem malo naprej. Ne, tukaj, to je druga kitica, tukaj nekaj spuščeno, potem pa predzadnja kitica, smrt je mojster iz Nemčije. Ne, in to se potem še tukaj nekajkrat ponuje. Štiri pravzaprav enake podobe. Cela ima potem še čist na začetku črno mleko, to je metafora črno mleko, ta je vzeta drugot, tudi od ene bukovinske, nemško-judovske pesnice, Rose Ausländer. No, ampak, lejte, zdaj, to, kar je nedvomno, ne, je to, da ste si v bistvu pesmi na ravni podobja, zelo podobni. Pa vendar, zdaj, Weislasova pesem je v bistvu tradicionalna. Sestavljena je iz tradicionalnih štirih vrstičnic z metronom in z rimom, ne, kar je tudi prevajalka seveda potem ustvarila v svojem prevodu. Celanova pesem je pa napisana v prostem verzu, pravzaprav tudi edina izmed njegovih pesmi, v kateri ni interpunkcije, ne, se pravi so opuščena ločila. No, ampak ta pesem vendarle, kljub temu, da je v prostem verzu, ima ritem. Ima ritem, lejte, to se, in ta ritem je zelo, zelo smiselno raben. Tukaj je v tretjem verzu prve kitice imamo pijemo in pijemo. V izvirniku je to wir trinken und trinken. Stopica v izvirniku je amfibrah. Amfibrah je plesna stopica.
plesna stopica, ki jo je, če pogledamo v slovensko literarno tradicijo, uporabo Prešer v Povodnem možu. Od nekde lepe so Ljubljanke slovele, lepše od Urške bilo ni nobene, nobene očem bilo bolj zaželene, v času becete, dekleta ne žene. Ista stopica, ne, ki, kot veste, tudi seveda v Prešernovi pesmi ne, nakazuje ta ples, v katerega ples povodni mož zvabi Urško in seveda potem naprej v smrt. Zdaj, ta plesni ritem v tej pesmi se tukaj ni znašel kot tako. V resnici so znana pričevanja, na primer, iz taborišča smrti v Ljubljino. V Ljubljino so nekateri taboriščniki morali pet, medtem ko so drugi kopali grobove. V taborišču Janovska, v Lvovu, to je pa v Ukrajini, nekoli malo severno od Černovcev, je taboriščniški orkester igral, medtem ko so pač taboriščnike streljali in jih pokopali. Ne? In ta znano je, da je ta taboriščnički orkester igral tako imenovani tango smrti. Tango smrti je bil pa tudi prvotni naslov cele nove pesmi v romunskem prevodu. To ni bila fuga smrti, ampak tango smrti. Ne? In še, ne, če se spomnimo na Auschwitz, ne, znano je, da je te konvoje ljudi, ki so izstopali z vlakom, pričakala spet glasba, spet orkester, ki jih je večino izmed njih ne, v bistvu spremljal na poti v tiste tuširnice, ki so bile v resnici plinske komore. Tako da ta plesni ritem seveda tukaj ni krtko. Rima v tej pesmi je uporabljena na enem samem mestu. Ne, pri Valsglasu imamo to prestopno rimo v štirih kiticah, A, B, A, B, B, ne. Tukaj jo imamo na enem samem mestu in sicer, vidite, tukaj, ne, oko ima modro, zadenjete točno. Sein Auge ist blau, er trifft dich genau v izvedniku. Ne. Blau genau je rima, tukaj v slovenskem prevodu ni rima, ampak je sonanca, ne. Modro točno, ampak vendarle je ta zvočni stik nakazan. In spet je ta rima, bi rekel, uporabljena zelo smiselno, ne, ker gre tukaj za SS-ovčev strel, ki zadane taboriščnika. Ne, v bistvu gre za Volltreffer. Ne. In ta Volltreffer uprizarja tukaj ta polni zvočni stik, ki je rima. Zdaj, vse skupaj, ne, bi rekel, ta ritmični vzorc, amfibraški, pa tudi drugi seveda, je pa, vse skupaj je pa, bi rekel, zajeto v neko nadrejeno strukturo v tej pesmi. In to je struktura fuge. Fuga je glasbena zvrst, kot veste, ne, za katero značilno to, da se v njej menjavata najmanj dva glasova, torej dva ali pa več glasov, na isto temo. Ne. In sicer gre za to, da se en glas najprej pojavi, ne, in potem izgine oziroma zbeži. Ne, in nekaj se pojavi drug glas, ne, ki mu sledi, v bistvu na isto temo, ne, in ta prvi glas lovi. Latinska beseda fuga namreč povezana z dvema glagoloma latinskima. Prvi je fugere, ki pomeni bežati, drugi je fugare, ki pomeni loviti. En glas se pojavi, zbliži, drug glas se pojavi in tega prvega ljubi. In zdaj, če pogledamo, recimo, ne, vidite, koliko je tukaj ponovitev. Ne, vse to, kar je počrnjeno, ne bom zdaj tega ponavljal, se v bistvu ponavlja. Ne. Iz kitice v kitico, s tem, da se te ponovitve, ne, varirajoče ponovitve, proti koncu pesmi, proti koncu te fuge, zgošujejo. Ne. Če dalje ven, je pravzaprav, ko ne rečem, zelo zasilno, drugega besednega gradiva. Ne. Če dalje več,
je seveda potem teh ponovitev. Vidite, ne, tukaj. In na koncu se v tej predzadnji kitici, mislim, da kar trikrat ponovi tole. Smrt je mojster iz Nemčije. To ima spet rekel, čist realno izkušensko podlago. Komandant taborišča v Auschwitzu je menda poslušal Bachove fuge. Bachove fuge so se razlegale iz hiše, kjer je stanoval je pa pač v taborišču. In seveda Johann Sebastian Bach je bil največji nemški mojster fuge. Takšen mojster je bil seveda nekoč. Zdaj, to je cela nova poanta, zdaj je pa ta mojster iz Nemčije postala smrt. Recimo to no, zdaj smo slišali res izčrpno interpretacijo razlage te znamenite pesmi. Pa vendarle, od tod naprej, ne, kakšna je bil pravzaprav stik Celana s judovskim izročilom, ne? Mogoče tudi z judovsko-mističnim izročilom konkretno. Torej, Celan je bral mistiko, ne samo judovsko, tudi krščansko, ne v izobilju, ne, ampak jo je, predvsem mojstra Eckharta. Judovske mistike pa ni spoznaval neposredno iz vernikov, ampak pravzaprav iz knjig, ki jih je o njej pisal znameniti zgodovina judovske mistike Gershom Scholem, ki se ga omenil v uvodu. To je pač on je avtor te znamenite poglavitnih tokov v judovski mistiki. Zdaj, najprej moram reči to, da Celan ni bil mistik. Ne glede na to, da je mistike bral, a je potem črpal iz mistikov v svojih pesmih. Obstajajo pač besedne sledi. Ampak zaradi tega seveda ni mogoče reči, da bi bil Celan sam mistik. Celan sam, bi jaz rekel, je bil v polemičnem razmerju z Bogom, ne pa v mističnem razmerju. Na to sem mogoče dal, to bo ni bilo dogovorjeno. Fuga smrti je bila dogovorjena, tale pesem pa ni bila dogovorjena. To se da lepo prikazati. Malo prej bo še. Aha, no, to je tale pesem. Pesem z naslovom Celih pri štorkih. Ta pesem izhaja iz konkretne situacije, iz Celanovega srečanja, prvega srečanja, posebnega srečanja z nemško judovsko pesnico Neli Zachs. Srečala sta se maja 1960 v Celihu. Ona je stanovala v hotelu pri Štorki, no in ime tega hotela pač prišlo tudi v pesem, ker je bil to tudi kraj njunga pogovora. Neli Zachs je bila približno eno generacijo starejša od Celana, je bila pa ravno tako podobna preživelka kot on. Neli Zachs se je dobesedno v zadnjem hipu rešila, ona je bila Berlinčanka in je leta 1940. Zadnji hip, ko se je dalo, je pač pobegnila pred nacizmom na Švedsko. Zdaj, seveda je bila pač traumatizirana od te izkušnje in v Celih je prišla pravzaprav zato, ker so ji Nemci podelili neko svojo nagrado, ki se zdaj lepo zapravo, kako se je zdaj imenovala. Nam podelitev te nagrade... Nobelovka, seveda. Nobelovka je postala nekoliko pozneje, enkrat sreče, da se tih nisem dobila Nobelovo nagrado. No,
Tukaj je šlo pa zato, da je prišla na podelitev neke nemške literarne nagrade, to je bilo leta 60. In podelitev te nagrade je bila v manjšem nemškem mestecu, Meresburg, ob obali Bodenskega jezera. Ne, to je jezero na jugu Nemčije, na meji Švica. Neli Zaks je bila pripravljena podnevi iti v Nemčijo, na podelitev te nagrade, se z govorom zahvaliti za to nagrado, ampak nisi upala spati v Nemčiji. Je šla nazaj v Švico, zato bi vakirala potem v Cerihu. No in tam sta se potem s Celanom srečala, spoznala sta se sicer pisemsko že prej, no, ampak to je njeno prvo srečanje v živo. In Celan si je v svojo beležko zapisal okruške njunega pogovora. Njun pogovor je očitno teko jasno v judovskih zadevah, o tem, kar se je judom zgodil, in seveda tudi o Bogu. No in Celan si je zapisal kruške nekih stavkov, Neli Zaks reče, seveda sem vendar verna, Celan na to odgovori, ne, jaz bi pa rad bil bogokletni do zadnjega. In ona potem reče na to, vse se ne ve, kaj šteje. Ta pogovor je dejansko v bistvu najdel potem pot v to pesem. Ne. Recimo, lejte, tudi le na začetku, ne, prvi vers. Prvi vers mogoče ni jasen, ne, zdaj, o čem govori, če ne poznamo reference, ne, če ne poznamo tega, na kaj Celan tukaj misli. O preveč je bil govor, o premalo. Tukaj se Celan v resnici navezuje na nemško-judovsko pisateljico, ki je živela v Cerihu in je takoj po koncu vojne izdala knjigo o usodi judovskega ljudstva, pravzaprav ravno o tem, kaj se je zgodilo, ko je imelo holokaustu. No in je tam noter zapisala nek takšen stavek. Vsaka beseda o tem, se pravi judovski katastrofi, je nekaj preveč in je nekaj premalo. In Celan se navezuje na to. Njun, ne, govori tukaj o njenem pogovoru, ki se je nanašal na judovsko katastrofo. Pa pa, če pogledamo naprej, o tebi je bil govor, ne, in pa tebi. Za Neli Zaks, ne, ki je bila verujoča judinja, je, kako naj rečem, z Bogom ostala na ti. Se nam v molitvi, tudi v svojih pesmih, vračala s ti. Celan pa tukaj dodaja, vidite, ne, v tebi je govor in pa tebi. V izvedniku je tukaj zveza abrdu. Besedica aber, ne, recimo, lahko pomeni spet, na primer v zvezi abermals, ne, večinoma je, ima pa pomen v bistvu protivnega veznika. To je lahko a, toda, vendar ali pa. Jaz sem se odločil tukaj za pa, zaradi tega, ker imamo v slovenščini pa stavk. Vemo, kaj je pa stavk. Ne. To je stavk z okrnjeno zgradbo. V bistvu nepotovno stavo, nepravi stavo. No in v bistvu to lepo izraža Celanov odnos do Boga. Po eni strani njegovo polemično razmerje do njega. Ne. Celan Bogu očita za to, kar se je zgodil, kar se je zgodil z ljudi, kar se je zgodil z njegovim judovskim, z njegovim izvoljenim ljudstvom. Po drugi strani pa ta pa. Ne, tukaj izraža to, da ta Bog ni potovan, da mu nekaj manjka. Ne, zdaj, če pogledamo, zdaj preskakujem drugo kitico, ki je sicer zanimiva, ampak nimamo toliko časa. Ne. V tretji kitici tukaj Celan potem dosti jasno spregovori, o čem je tekel ta pogovor. O tvojem Bogu je bil govor, in potem pravi, govoril sem proti njemu. Srcu, ki sem ga imel, sem dal upati v njegovo besedo. Zelo jasno tukaj pove, da je on
ona govorila za tega Boga, on proti njemu, ne? Pa vendar v bistvu z nekim upanjem, da se bo ta Bog, ki očitno moči, nekoč oglasil. Ne? Oglasil pač z neko besedo, no in potem imamo še ta sklep pesmi, ne? Saj ne vemo, saj ne vemo, kaj šteje. Ne? Tud vse to troje, kar se je celo zapisal tega pogovora, ne? Se pravi, ona, ki govori o tem, da je verujoča ženska in je z Bogom na ti, on, ki je v polemičnem odnosu z njim, ki govori proti Bogu in seveda potem ta odprt konc, ne vemo, kaj šteje. No, zdaj pa, ne vem, da sem predolg. Mislim, da je... Gremo naprej? Lahko. Samo moram biti malo nazaj. Zdaj, kaj smo želili pri temu, a ne, zdaj smo že dve pesmi nekako prebrali, ne. Zdaj bi mogoče fajn, fino pogledati ta slog. V čem konkretno je Celan eden izmed največjih? Ker o Celanu se govori kot res klasiko, ne. Omenjate v nemško literaturo, omenjate Goethe, omenjate, ne. Celan pride gotovo v kanon največjih avtorjev, pišočih v nemščini, absolutno. Tudi študije akademske, ampak vse me zanima, ne. To je sicer poezija, ki je danes nekako uvrčamo v ta tip visokega modernizma, ne, tipa René Char, in so pač ki je skušala izraziti nekaj, vendarle neko vezo za, tukaj vidimo, ne, problematično z absolutom in tako naprej. Zdaj, v sami nemški literarni veri je tukaj bil vprašanje, ne, recimo, a gre tukaj za liriko, tradicionalno še, ne, ali gre tukaj za neko dekonstrukcijo jezika. In pa seveda ta poezija, ali nas don, ali je kot nek moderni klasik že pravzaprav, kako je pravzaprav s tem tipom poezije, ne? Se danes še bere, je to danes tisto nekaj, kar še zmerom predstavlja izziv za pesništvo, ne? Se pravi, čist konkretno, ne, bi šel v to vprašanje recepcije, ne? No, tukaj se recimo ponuja kot nadaljnje primerjava z Melarmejem. Pravzaprav zato, ker ni poljubna, ker je bila že narejena in to celo v času celenoga življenja. Torej, leta 70, ne, to takrat, ko je naredil samomor, je en od nemških literarnih zgodovinarjev, Bauman, Neumann, mislim, da je Gerhard Neumann, če se tako, no, kakorkoli. En od najvišjih nemških zgodovinarjev je objavil razpravo o tako imenovani absolutni metafori pri Stefanu Malarmeju in Pavlu Celanu. In ko je Celan to prebral, bil je pa seveda že v precej slabem stanju, se je menda močno razburil. Ta primerjava mu ni bila všeč. Ta primerjava se mu je zdela pravzaprav neupravičena. Ne? In zdaj, recimo, če približno pogledamo, ne, za ti dve poetiki, Malarmejevo, Malarmej je v bistvu en od arhegetov modernega pesništva, ne? Boris je tukaj jeden. In celano poetiko, ne, gre dejansko tukaj za velike razlike. Ne? Zdaj, recimo, pogledajte, no, tukaj imamo pač prevajalca, ne, tudi seveda pesnika, ampak zdaj to menjam kot prevajalca Malarmeja. Malarme je njegova pesniška oblika priljubljena, da sicer tradicionalna, sonet, tudi rimal ga je, ne, ampak tisto, kar delam Malarmejevo poezijo moderno, je pa to, da, kako bi rekel, on v svoji poeziji kliče stvari ne v prisotnost, ampak v odsotnost. To pomeni približno nekaj takega. Ne? Besede seveda, jasno, vsi vemo, imajo neke pomene, imajo neke reference, nas napotujejo na neke stvari,
beseda miza pač na tole, beseda stol na tole, tako naprej. Ne. Ampak to, kar se dogaja v malarnevi poeziji, je pa to, da se, ko bi rekel, referenca besede spodvija vas. Če povem to s prispodobo, v malarnevi pesmi so besede, recimo, tako kot, tako kot drevesa jesen. Jesen, ne. Tako kot drevo jeseni zgubi liste, tako besede pri njem izgubijo v bistvu svoje reference, nastane neka čista estetska struktura, neko gosto, pomensko in zvočno tkanje, prepletanje obojega, zvena in pomena, ne, to tudi Boris, ti sicer v zvezi svojo poetiko, ne, pogosto podarjaš. Ampak če beremo, ne, zdaj te sonete, pravzaprav je zelo težko reči točno, o čem govorijo. Ne. Včasih je celo situacijo težko opisati, nekako te konture predmetov se zabrisujejo, da tako rečem, če uporabim zdaj malo slikarske metafore. Ne. Avtor je praktično odsoten in to, kar imamo, občutek imamo, da je tukaj v bistvu pri delu jezik. Zdaj pa, če pogledamo, kaj je pravi cena, se moram skočiti še malo nazaj. Evo, vidite, tole je odgovor, ki ga je kratek odgovor, ki ga je cena dal na neko anketo, tudi leto 58, istega leta, ko je imel pač, ko je mu bila podeljena nagrada mesta Bremen. Ne. In tukaj pravzaprav ne da bi to hotel, ne, tako rekoč govori proti Malarneju in pravi, vendar tu ni nikdar, govori o svoji poeziji, tu ni nikdar pri delu jezik sam, jezik kot tak, ampak zmeraj le neki jaz, ki govori pod posebnim naklonskim kotom svoje eksistence, ter mu gre za kulturo in orientacijo. Se pravi, ne jezik, ne, jezik sprošen, tudi v tem, avtonomen v tem smislu, ne, da bi se ta referenca spodihavala, ampak ravno nasprotno. Ne. Celemu gre za to, da govori vse, da govori o, v bistvu o svoji izkušnji. Skuša to izkušnjo, ki je vedno izkušnja resničnosti, ne, ta stavk sem pozabil zaključen prebrat, da skuša to povedati. In tukaj je seveda, mislim, da no, neka temeljna razlika, ne, med tema dvema povedati. Hvala za to. Mislim, da zelo posrečeno primerjavo, ne, ki je. Mogoče se za konec ozrimo še na eno področje recepcije, to pa je poleg glasbe, ne, lahko bi omenjal glasbene interpretacije, ampak verjetno je tukaj zanimivo, ne, za nas slikarstvo. Ne, mogoče. Kako je v bistvu... Sem pričujem, ampak če bi dovolila, bi sam rad čestitov. Mislim, sjajna knjiga, sjajen prevod, fenomenalni prevodi v pesmi. In lepo ga. Evo, šapoko. Hvala. Imam predavanje, naravno. Torej, če bi se dotaknil mogoče za konec samo tega slikarske recepcije, ki mislim, da bi bila lahko nam v pomoč, ne, s svojo nazornostjo. No, to se rekla, da mogoče pride v poštev, mogoče pa ne, ne, ampak... Pak si mi za zaključek verjetno okay. Bi bilo to primerno. Ja, ok. Ete, zdaj ta recepcija Celanove poezije je v bistvu blazno razveja. Ne. Celan je, kako ne rečem, nekakšen prestižni pesnik. Ne. Zdaj, z njim so se ukvarjali filozofi, Martin Heidegger kot prvi, sicer ni o njem pisal, ampak je
iz nekaterih stvari razvidno, da ga je štel pravzaprav... Tudi srečali bi se nam da, ne? Vse, ne. To tako je bilo, ne, da je Heidegger cela nabral in obratno, ne, seveda je cela nabral njegove spise. In Heidegger je za svojo 70-letnico so mu izdajal jubilejni zbornik in je želel imeti kakšno pesem od Celana. Celana in Ingeborg Bachmann. Ampak Celan je poznal Heideggerov sporni politični angažma, še tam ne, iz 30-ih let. In je, čeprav je Heidegger kot misleca občudoval sodelovanje pri tem sporniku odklon. Sta se pa osebno srečala, koliko resim dvakrat. Obakrat je imel Celan branje v Freiburgu. Freiburg je bil pač je univerzitetno mesto, kjer je Heidegger pač opravljal svojo profesuro. Ne? No in po prvem branju sta pravzaprav imela še neko bolj tesno osebno srečanje, kot katerem je Celan napisal neko pesem. Pol je, da ne bom predolg, da je tudi je potem cela vrsta filozofov, ki so pisali o Celanu, Hans Georg Gadamer, Heideggerov učenec, napisal celo knjigo o njem, Emanuel Levinas, recimo, Jacques Derrida, ja. Napisal dva spisa o njem, ne, debeline manjših knjižic in tako naprej. Ne. Zdaj, v literarni vedi je Celan, kot sem rekel, prestižen avtor, ne, o njem se piše, mislim, kdor kaj da nase, ne, pa da misli, da ima kaj zapovedati o modernem pesništvu, bo pisal Celan. In ne, mislim, cela vrsta disertacij dejansko izhaja po celem svetu, ne, je pa seveda zdaj to pomeni, da se v njem veliko govori, veliko piše, vprašanje je pa, kako se ga v resnici bere. To je pa seveda druga stvar. Zdaj, rekli so slikarsko recepcijo. Ne? No, kar zadeva slikarsko recepcijo, pa tukaj seveda izstopa zelo pomemben nemški slikar z imenom Anselm Kiefer, za katerega ste mogoče že slišali. Anselm Kiefer je bil rojen leta 1945 ob koncu druge svetovne vojne, se pravi, da pripada generaciji, ne, ki je nekako morala opraviti s tem, kar je počela generacija njenih očetov. Prosto rečemo povojno dete. Povojno dete, ne. No, sej, oni pa rečejo die Nageborn, ne, ja. V bistvu rojeni po, ne, po tem velikom in spornem dogodku. Ne. No in Kiefer je začel pravzaprav kot fotograf. Tole, kar vidite zdaj projecirano na platnu, je ena od fotografij iz njegove prve razstave, to je v koncu 60-ih let v Zahodni Nemčiji, v Karlsruheju. To, kar vidite pred sabo, je Kiefer sam. Kiefer sam je fotografiral sebe v uniformi nacistični, ne? Čeprav dobro, tukaj ni, tukaj ima samo plače, ne? Ampak od uniforme, vidite pa seveda ta hitlerjanski pozdrav. V resnici, vidite, posnema Kiefer na tej fotografiji držo tega lepopotnika. To je pa slika velikega nemškega romantičnega slikarja Kasparja Davida Friedricha. Slika z naslovom Popotnik nad morjem Negre. Zdaj, tukaj ne, je šlo dejansko v bistvu za neko soočenje z izročilom visoke nemške kulture, ki jo je kontaminiral nacizem. Temeljno vprašanje za petko imenovanje Dinake Bogund je postalo to, ne, kaj se zgodilo pravzaprav s tem visokim nemškim duhom, ki naj bi od Grkov prevzel tako rekoč baklo duha. Ne.
Tukaj imamo seveda v literaturi Goethea, Schillerja, Helderlina, Novalisa. Nemški, cel nemški idealizem. Cel nemški idealizem. Kanta, Fichteja, Hegla, Schellinga, ne. V glasbi danes omenjenega Bacha, Händla, Wagnerja, no se zadnje to, ne. V slikarstvu pač Friedricha, no ampak temeljno vprašanje je postalo to. Ne. Odkot zdaj ta bolezen, da tako rečem, ali ta bolezen v tega visokega nemškega duha prišla od zune, ali ga je napadla od zune, ali je ta bolezenska klica v resnici navzoča že v njem samo. Ali je ta bolezen rekel, upisana v njegove korenine. In Kiefer je s tem skušal obračunati tako, ne, kot je to pojasnoval v intervjujih, ne, ker ta reč je bila zelo provokativna, si lahko mislite leta 1969, Marijanski pozdrav, ne, ki imitira ne, v bistvu to Friedrichovo figuro. Ne. Gre pa za to, mogoče da pojasnim naslov, Besetzung. Ne. Nemška beseda Besetzung pomeni v vojaški govorici osvojitev ozemlja. V psihoanalitični govorici uporablja Freud. Pomeni nekaj takšnega kot nabitje s psihično energijo. Ne. Nekaj se zgodi v našem vsakdanjem življenju in ta dogodek v bistvu sproži nekaj v našem nezavednem in od tot v bistvu izide energija, ki ta dogodek nabije. Ne. Zdaj, Besetzung dobi pa na tej razstavi še tretji pomen in sicer gre za to, da se je avtor na sebi, tako rekoč, v figuro visokega nemškega duha, vidite ga tukaj, visoki nemški duh v bistvu tukaj stoji na nekem gorskem vrhu ne, in gleda na svet spodaj, ne, na tej fotografiji pa pač stoji in gleda, pozdravlja tako rekoč morje, ne, ki pljuska obalo. Gre za to, da je Kiefer ugotovil, da se mora naseliti v to figuro visokega izročila, ki jo je kontaminiral nacizem, ne, da bi lahko s tem izročilom obračunil. Sčasoma je pa Kiefer prišel pravzaprav na misel, ne, da to ukvarjanje z lastnim izročilom še vedno pomeni samo ukvarjanje zgolj sami sabo. Da tukaj še vedno ostane spregledana žrtov. Žrtov nacizma Judije. No in zato se je potem v začetku 80-ih let začel ukvarjati prav s Celanom in je naslikal približno 30 slik na Celanovo fugo smrti. S tem, da pa je v bistvu tudi zamenil svoj umetniški medij, od fotografije prišel slikarstvo. Te njegove slike so zanje značilna pastozna tehnika in tako imenovani impasto, debeli barvni nanosi. Doskrat je pa na te slike so nalepljeni recimo tudi kaj s tem, deli kovine, ali pa črepinje stekla, ali pa posušenje rastline, ali kaj podobnega. Od fotografije k slikarstvu je pa prišel zato, ker, kot je pojasnil v enem od svojih intervjujev, fotografija vedno samo reproducira. Fotografija lahko ujame nek trenutek, ne, ki pa seveda že naslednji hip postane nekaj, kar je minilo. Se pravi, fotografija vedno dokumentira nekaj, kar je že postalo preteklo. Ne more tega na živ način upričujočiti. To ga lahko naredi slikarstvo. In zdaj, če pogledamo recimo no, to, kar je naredil Kiefer na Celanovo fugo smrti, ne, tale slika
je ena izmed več slik, ki nosijo naslov Tvoji zlati lasje Margareta. Zdaj, kot najbolj se ne vidi prav dobro, obdelač, no, ampak vsem vidite, da tukaj ni nobene figure. Tukaj ni ženske figure, tukaj imamo v bistvu neko pokrajino, ne, neko zemljo, ki je očitno opustošena. In od te ženske figure je pa pravzaprav ostal samo šop slame. Od teh zlatih las je ostal samo šop slame. Figura je izginila, stopila se tako rekoč z nemško pokrajino, z nemško zemljo, ki je od vojne opustošena. In od teh Margarete je ostala slama. Tole je eden izmed slik, ki nosi naslov Tvoji pepelni lasje sulamit. Tukaj je figura ohranjena, kot vidite. Slo gre za neko urbano, tokrat urbano pokrajino z temi visokimi stolpnicami, celo, ali bloki, na desno v ozadju. Za to figuro je značilno to, da ima lase spuščene, kot v žalovanju, je gora, ne, kot vidite, kot gora je ranljiva. Ne samo, da je ranljiva, je tudi ranjena, ne, tukaj se vidijo srage krvi, ki je povzela po njej. Ne, in ne vidimo njenega obraza, ne vidimo njenih oči, njen obraz je zakrit. Zdaj, tista izmed slik, ki je pravzaprav mogoče najbolj pretresljiva, ne, od vseh iz tega cikla, je pa tale. Tale slika nosi pa zelo preprosto slov sulamit. S tem, da sulamit tukaj ni, ne, kot vidite, pred nami se odpira nek prostor, nek interjer. V resnici je to notranjost dvorane vojakov, berlinske dvorane vojakov, ki je bila zgrajena leta 1939 po načrtih nekega nacističnega arhitekta in je bila namenjena, ta dvorana namreč, proslavljanju nemških vojnih junakov. Kiefer je potem ta interjer uporabil, ne, ga je prevzel. No, ampak vidite, ne, zdaj, če stojimo pred to sliko, seveda odpira se v globino in ta slika srka naš pogled noter. S tem, da ta pogled pravzaprav nima kam uiti, ne, na levi in na desni so stebri, ta prostor je zaprt in to vodi naš pogled v notranjost, ne, v globino slike. In ne vem, koliko se to vidi zdaj tamle oddelač, ne, ampak če pogledamo tla, ne, tukaj gre za nek tlak, ne, in tudi črte tega tlaka se perspektivično ožijo v globino slike. To pa seveda spominja na tale znani prizor, ne, ga znate z različnih slik, to je Auschwitz. To je Auschwitz, ta znamenita porta, ne, znamenita vrata v Auschwitz in seveda železniški tir, ne, ki je, po katerem so vozili lahki samote. Ne. Ampak zdaj, gledajte, to, kar je najbolj predstavljivo na tej sliki, je pa to, da na koncu je pravzaprav ognišče, na koncu je ogen. Kaj to pomeni? To pomeni, da nas je slikar pripeljal v peč. V peč, kjer so se nekoč znašle druga za drugo, na milijone jih je bilo judovske žrtve. Se pravi, da ta slika pravzaprav ne samo reproducira nekaj, kar je bilo, ne, in je zdaj ni bilo, ampak to, kar je bilo, tudi uprizarja. In uprizarja na živ način, upričajoče, da tako rečem.
in v bistvu nam s tem tudi tiče vso tisto grozo pred oči oziroma pod kožo. Hvala lepa, jaz mislim, da smo ta krok sklenili, prišli nazaj, ne, kamor smo začeli, pravzaprav, ne, s to tragično izkušnjo tega, kar smo imenovali Shoa. In čisto pred na koncu, pred zaključeno bi jaz sem vendarle dal vam publika, ne, možnost še za vprašanje, tako da lahko profesor Vida Stajal postavi to vprašanje v zvezi s to tematiko. Prosim. Torej, če vprašanj ni, ne, očitno so bili te izgovori tako izčrpki, tako obilni, da smo resnično vstopali v Pavla Celana, ne, z, upam, da dovolj različnih kotov, da smo dobili neko predstavo o tem, ne, za kako velikega pesnika gre. In na tem mestu se zahvaljujem vsem vam za obisk. Tebi, Vid, da si prišel, nam predstavil prevod te pomembne knjige in seveda te priložnosti tudi, da bo pač kmalo na voljo, ne, nov prevod cela nove poezije. In torej, hvala še enkrat in hvala vam. Hvala lepa.